Dobar dan, danes sva tukaj z Dušanom Tomićem Duletom. Živa. Živa. Pogovarjala se bova pač o stand-upu, o slovenski sceni mal, pa tudi o tvojih začetkih. A se morda spomnim svojega prvega nastopa? Seveda se. A bi kaj več povedal o njem? Ja, to je bil en tak open mic, ko še ni bilo nekih open micov, tako da so se dogajali. Jaz sem seveda stand-up spoznal pretežno prek Seinfeld nadaljevanke in mi je bil zelo všeč, se pravi, tako mi je bil vzor. In ko sem slišal, da je open mic za stand-up, sem seveda razmišljal, da bi se prijavil. Ni bilo nobenega prijavljenega, takrat sem namreč bil v eni šoli za nastopanje. Malo smo pel, plesal, delali muzikle, se pravi, jaz sem se ukvarjal z gledališčem, tako da sem bil dosti blizu. In sem bil edini, ki se je prijavil, ampak kot ponavadi, mislim v večini primerov, tvoj prvi nastop ni glih neki bajen in sjajen, tako da jaz se spomnim kislih obrazov iz prve vrste, ki so govorili dajte ga skenslet. Tako da sem se na koncu nekaj izvlekel z eno foro, ampak bilo je dosti porazno, ampak jaz se z veseljem tega spominjam. Spomnim se, da ste me prišla pogledat dva zelo dobra prijatelja. Eden se tudi, oba se zdaj ukvarjata stand-upom, eden zelo profesionalno, eden pa malo manj. In sta me snemala, jaz sem v glavnem ful treme. Tega se spomnim. Kako si pa recimo to tremo pol premagal s časom? Kak je bila tvoja pot pol naprej? Jaz tremo še zdaj premagujem, a ne. S tem, da jo mogoče lažje premagam in sem se malo že navadil na njo, ne. Trema je skozi prisotna, pri nekaterih vse več, pri nekaterih vse manj. Trema se mi zdi, da je. Mogoče pri nekomu sploh ni treme, ampak to se mi ne zdi tako čist normalno in naravno je človeško, da je človeka strah. Da se, a ne, mogoče se sprva malo treseš, ampak potem to zgine. Prej si rekel, da takrat ni bilo nekako razvite scene, se pravi, kdaj približno si začel, da bojo ljudje vedeli, da si dejansko že kar lep čas na sceni? Ja, prvi nastop sem imel leta 2006, november, december, tam nekje je mogel biti. Odlično. Prej si omenil, da si prišel iz gledališča, je bila to tudi kaj improvizacije, te so bile improligate takrat, ali je bilo prav gledališče? Oboje. Se pravi, štartil sem z improvizacijskim gledališčem, ampak prek njega sem prišel tudi v pionirski dom, v eno skupino, kjer smo potem delali mladinske predstave, otroške predstave, potem sem celo v enih resnih produkcijah igral v profesionalnih predstavah, sicer ne veliko, ampak malo. Potem sem sočasno začel spoznavati teater kot celoto, začel sem se ukvarjati z oblikovanjem zvoka, luči, se pravi s tehniciranjem, vse na začetku sem samo tudi pomivil sem odr, se pravi, sceno sem delal v teatru 55 kot najstnik še. Tako da sem zelo ljubil teater in se z njim ukvarjal. Lepo to, da si v bistvu naštudiral vse aspekte odra. Za odr je odr vse okolice. Bral sem tudi, da si bil tehnik v španskih borcih. Ja, sem bil, ja. Vse ravno to, ne. Hotel sem iz vseh zornih kotov, a ne, spoznati teater in to mi je veliko pomagalo v bistvu tudi pri nastopanju. Tako da hkrati sem se tudi ukvarjal, ne, s tem, sicer nisem karijere naredil iz tega, eno predstavo sem oblikoval luči za njo, ne, drugače sem pa bolj tehniciral na stand-up dogodkih in na impro dogodkih. Tako da nisem neki profesionalca, ne. No, ampak imaš pa kar lepe izkušnje in recimo, če zdaj gledaš na sebe, ki si bil takrat še mlad pa poln energije in če gledaš zdaj recimo na kakšnega komika, kakor začenja to svojo pot, a bi predlagal, da
preuči več aspektov, ne samo ta stand-uparski mikrofon, pa govorjanje in nastopanje. Odvisno od posameznika, ampak vsaj do te mere, da se zaveda, da če prideš na oder, tam bo luč. Ne? Velikrat vidimo začetnike, ki pridejo gor, preče, joj, da je ta luč mi tok svet, a lahko ti to malo zmanjšaš. To ne gre, ne? To so neka pravila, pravila luči, pravila mikrofona, ki jih moraš upoštevati. Ne? Ne moraš zahtevati, da ni luči, razen če bi rad nastopil v temi. Ampak to ne gre, ne? Z nekaterimi komiki, ki se pogovarjam, je zanimivo to, da dejansko eni imajo rajši močno luč, da ne vidijo publike, recimo v Kudu ali CS, kakorkoli, zdaj je France preširen, je močna luč, je super in uživa do teka modru in se tudi hkrati bojijo nastopanje, recimo tako, da bi bili v parku. Ne? Kakšne imaš ti preference glede te luči? Jaz lahko nastopam tudi v gledališču, v teatru, ne, kjer je načeloma ambient publike je čist zadimljen, se pravi, čist so oni v temi. Ti imaš pa, bom rekel, močno luč. To so luči 1000 W in tako naprej. Ne. Reče se jim spotlight. In ti, ko si v spotlightu, te res na nek način zaslepi, ampak človek se hiter navadi v bistvu čist normalno gledati mimo te luči ali pa včasih celo v njo direkt in ne biti zaslepljen. Ne. To je stvar navade. Nekateri, to sem tudi sam že doživel, ne, so mi tudi rekli, ne, jaz hočem močno luč, nekateri so mi pa rekli, mogoče malo manj luči, pa daj mi malo luči v publiko, da jaz vidim njihove obraze in tako. Čist odvisno od posameznika. Ne. Jaz se lahko prilagodim, bom rekel, obem variantam. Ne. In obe imajo svoje in prednosti in slabosti. Ko sem gledal tvoje posnetke na YouTube, sem videl, da tudi izjemno dober dela z mikrofonom. Če greš bliži, imaš ta radijski glas. Kukor vlečeš travo, recimo, tam v Mariboru nekje si še tisto peno odvrgel stran. Ne. Ali si to kaj posebej treniral, ali je bilo to samo pač improvizacija? Tisti je bila improvizacija znotraj enega joka, ki je zelo lepo, vsaj meni osebno, izpadla. Ne. Tok sem bil v karakterju, bom rekel, ne, in to je tudi prednost moja, ne, dost karakteriziram znotraj for in hiter preklapljam med temi karakteri, se mi zdi, da je to nekaj naravnega v meni, hkrati pa to pride ful z izkušnjami. Ne. Z mikrofonom je bilo čist podobno. Se pravi, malo so izkušnje, malo je pa nekaj prirojenega, ne? Mogoče tudi, ko sem gledal ostale komike, tudi profesionalne, ne? Da sem videl, kako to gre. Ne, ne moreš ti tukaj nekaj izumiti novega, če že 100 let nekaj štima, nekaj vela in tako to deluje. Ko sva žglih pri tvojih izjemnih nastopih, tudi izjemno, mislim, zelo globoko se potopiš v vlogo tisto, ki igraš v tistem trenutku in tudi zelo hitro menjaš persone, če je to potrebno, da podariš joke. Izjemno, kje si se to naučil? To zdaj težko rečem. Najbrž je to skupek vseh izkušenj in opazovanj. Pa seveda probavanj. Ne? Ko sem rekel, ta karakterizacija je ful pomembna. Ne? Bolj, ko to delaš, bolj raziskuješ, bolj seceraš te joke in bolj seceraš komedijo kot tako, kot neko obrt in vidiš, kaj v bistvu deluje. Ne? Vidiš nekoga, ki govori vic, kako ga pove, a ne? Pa si rečeš, aha, to deluje, ne? Ker nekdo isti vic pove, pa ni smešen. Ne? Tako da vidiš neke elemente, neke zakonitosti, ki delujejo. Ne? In to, da preklaplaš iz persone v persono, to je nekaj, kar potegne folk v foro. Ne? In kar ti pojača delivery, kakor mi temu rečemo. Tako da jaz priporočam, a ne,
izjemno pozornost dodatno za, na, na te stvari. Zdaj sva se malo pogovarjala o tem pač o zaodarju. Tale v igri to bi lahko nadaljevalaš, ker ti se res en izmed boljših tle v Sloveniji, po mojem skromnem mnenju. Ampak si prej glih Seinfelda omenil, Seinfeld je v enem intervju rekel, da napisan material je sam 2% nastopa stand-upa. Ampak če bo to gledal kak mlajši komik, ne, bo šla še zdaj malo napisanje. Kako ti pišeš joke? Različno. Večino krat je to postopek malo bolj dolgotrajen in zelo tak, bi rekel, ošter, da moraš secerati to. Moraš imeti takrat oštre misli, ošter nož, da boš rezal, da boš obračal, da boš razmišljal. Ampak to tudi ne pride kar čez noč. Ne. Včasih, pa tudi po mojih izkušnjah, najboljše fore se pa rojevajo prav iz nekih topih nožev, iz nekega širokega gledanja, ko pa sam enkrat se ti nekaj utrne in obrneš eno zadevo in jo tukaj na kavi in na račun napišeš kot idejo. Ne? In jo pol razviješ, ampak niti ne velik, ker je že sama po sebi. A ne? Kakšne ideje so tako močne, so tako dobre, da je enostavno, to je fora že. In se pravi, treba pa uporabljati znati oba ta noža. Unga ta topega, a ne, da ti gledaš svet zelo oddaleč in da ne seceraš. Treba pa znati uporabljati tudi ta obrtniški, zelo ošter nož, kjer boš ti vzel 16 besed in jih obračil in na tak način poudaril, da bo to smešen. Tukaj si zelo lepo povedal, da v bistvu ja, te ostri topi noži. In ta skalpel, kukrat recimo ga ti uporabljaš, ta prvič, ko predstaviš nek joke ali pa bit publiki, kukrat pol še ostrajaš na tem bitu, čeprav ta prvič recimo nisi dobil tiste reakcije, ki se je pričakoval? Če ne dela, pa če se mi zdi, da bi rad ohranil ta joke, probam še enkrat, probam drugače obrniti, probam kaj novega dodati, a ne, doskrat se zgodi, da en joke probaš, pa ga pa čez en teden ali pa dva tedna greš zopet malo pisati, ali pa zopet malo razmišljaš o njemu in se ti ena fora utrne, aha, to pa lahko še v mesu taknem in se ta joke razširi in se spremeni. Lahko nekaj čist pozabiš, pa zavržeš to idejo. Lahko pa spreminjaš, ne, zdaj kolikrat, ne vem, ampak fajn je probati parkrat, a ne. Največkrat se je pa meni osebno to zgodil, ne, da sem nekaj, kar mi ni bilo všeč, potem v drugem, tretjem branju, a ne, enostavno zavrgu in nekaj novega dopisal. Ker zdaj, ko sem se ukvarjal z enim jokom, mogoče sem iztrošil energijo in nimam več idej, čez dva tedna, en teden, jutr, a ne. Včasih se zdi, da ti je en joke danes zvečer top. To je joke, ful dobro. Jutr zjutraj ga prebereš, si rečeš, to je sranje. Ne včasih, to se veliko razgodi. A ne? In potem pač greš enostavno, s časoma razviješ en tudi en, kaj je svem, en meter, koliko je pa to nekaj dober. Ne? Nekateri ljudje, po mojem, imajo že kar dober občutek, tole je ful dober, tole pa ne. A ne? In na začetku tega občutka seveda nimaš, razen če imaš tako naravni talent za to, veš. Pa ga pa razviješ, ne? Si vse bolj si predstavljaš, kako bo publika reagirala na to, kako boš povedal, kakšen, ok, to bo delal, pa probaš. Ne? Cool. Spomnil si me ravno, zdaj dost s temi open micari nastopam po Sloveniji, ki sem pač na začetni fazi. In opažam, da tudi pri sebi sem kdaj to napako naredil, trenutek pred nastopom, ko imaš tisto adrenalin v sebi, začneš metati več joke, prepisovati joke, dodajati tega. A to se tebi še dogaja zdaj, da dejansko pred nastopom te prime in cak, spremeniš set? Bel ne, bom rekel. Ne. Dogaja se mi vse več, da improviziram znotraj nastopa. Ne.
ker sem že tok sproščen na odru, pa tok, rekel, samozavesten, da vem, da poznam mojo linijo od A do Ž, a ne? In da če vmes skočem dol z te ceste, zavijem malo in grem nekam drugam, se vrnem potem nazaj in pičim naprej. Ne? Da bi pa pred nastopom preveč spreminil, to pa celo ne priporočam. Jaz priporočam nekomu, ki je na začetkih, da si naredi set, da ga proba enkrat in da ga proba drugič in da ga proba tretjič in ga doma spreminja. Ali ga pa sploh nič ne spreminja, pa čist včasih se zgodi, da isto stvar poveš malo na drugačen način, ali pa da drugač folk dojame. Ne? Tako da fajn je probati, napišeš 5 minut, to, kar ti misliš, da je 5 minut, ponavadi je to pa 15, probaš teh 5 minut in jih drilaš, ne, in jih probaš trikrat, isto. In da vidiš, da dobiš ta občutek, ti moraš gojiti ta občutek za foro, ne. Tako da to ti definitivno pomaga, da ga razviješ. Večkrat probaš, potem pa sploh posnetki ful pomagajo, ne, da ti pol posnetke pogledaš, pa sam sebe še ocenjuješ kot publika, ne, kot tretje oko. In pol rečeš, ok, tega fuknem ven, dam nekaj drugega, tega malo obrnem, tukaj bom dodal, še tega sem se spomnil, in pilaš teh 5 svojih minut. Prvih 5 minut je za komika zelo pomembnih. Najbolj pomembnih, da tukaj se razvija, ali bo on ustal, ali bo on odpadil, ali bo on skozi na eni isti točki, ali se bo on razvijal. Se pravi, moraš imeti nek začeten push sam s svoje strani, ne, da se boš trudil, da boš pač nekaj dobrega naredil. Ker potem, ko boš imel nekaj dobrega, boš toliko samozavesten, da boš lahko šel in da boš lahko nasmejil folk in boš že igro znotri tega materiala razvijal. Ne. Potem pa naprej. Ne. Priti do ene ure materiala je kar dolgo trajan proces in tudi ne moreš čez noč. A ne. Ponavadi so tiste prve fore najbolj iskrene, ki pridejo iz komika, najbolj osebne oziroma najbolj iz njegovega lajfa in na tisto more delati. Spomnil sem na enega stand-up komika, open micer je bil nekaj let nazaj v ta stari desetkiša. Trikrat sem ga videl, vsakič je govoril iste besede, ampak vsakič je bilo manj žara v njegovih očeh in vsakič je bilo manj aplauza. Kako ohraniš ta žar, kakor govoriš en in isti material, lahko na isti lokaciji, na drugi lokaciji? Kje ta žar najdeš? To je dobro vprašanje. Zdaj, očitno mora biti nek žar v tebi, da se sploh spravaš nastopati. Očitno, ali rad nastopaš, ali imaš toliko veliko željo, da bi nekaj povedal. Zdaj, v tem dotičnemu primeru, jaz se ga sicer ne spomnim, jaz sem toliko open micerjev videl, ko sem bil pač vsakič v desetki, vsakič sem mu mikrofon rihtil, sem ga poslušal, kako govori, Luca mu rihtil in tako. A ne. Jaz bi rekel čist tako iz prve, da mu je padla neka volja in da ni verjel sebe. Ne. To ni dobro, če se zgodi. No. Če se kaj tazga zgodi, ti enostavno moraš verjeti, da zmeri je šansa, da se izboljšaš. Ker čist po eni preprosti logiki. Ne, ne more biti neki ta prvič najboljš, pa je to. Ne, prvič je, si lahko rečeš, da bo najslabš ever in da bo, kaj jaz sem, mogoče parkrat, a ne, nekajkrat, da bo slabo. Potem bo pa šele boljš. Lahko se pa zgodi, in to so tudi taki primeri, da pa prvič pride z nekim entuzijazmom, pa ful neki govori, pa sploh ne ve kaj, ampak ljudje se smejejo zaradi tega, ker je on toliko pristan in ker je še prvi, ker je novilc in se mu tako vljudnostno smejejo. Ne. Potem pa ta vljudnost zgine, ne, pa on misli, da je car, čak imal, prvič ste se mi smejali na to, kje je zdaj aplauz, prvič ste mi tako, tukaj ste mi ploskali, zdaj se pa niti ne smejete. Ja, očitno ni njihov problem to, ne. Tako da, delat. Dostkrat je težko vedeti, zakaj se te publika smeje. Ali zaradi tvojega džavka, ali zaradi tega, ker je samo
atmosfera taka, kjer je situacija taka, da so ti pa namenili aplauzne. Super. Omenil si, da si pač delal tudi ton in luč v stari desetki še, ampak tudi tudi si že izjemno velik nastopil, pa povezuješ tudi. Da mi pa poveš še kako zgodbo, recimo, ali pa izkušnjo, kako je MC-at, recimo, prvič, ali kako ti je zdaj, glih včeraj smo imeli nastop, in si MC-o izjemno lepo, ne? Kako ti je to MC-ostvo, recimo, v tem vidiku improvizacije, stand-up materijala, pač open micu, MC-ostvo? Ja, tukaj moraš imeti malo več izkušenj, ne? Predvsem zaradi tega, da znaš, da znaš delati s publiko. Spravo, moraš jo znati ogret, moraš znati z najmanj besedami povedati, kaj se dogaja, a ne, moraš jih pelati, ne. Publika je zelo vodljiva stvar, ne. In če ti ne znaš delati z publiko, je ne moraš pripelati do nekega sodelovanja, ki je zelo pomemben, ne, do nekega pričakovanja in takih zadev. Pa moraš se zavedati, ne, da kot MC ti imaš vlogo, ne, da jih pelješ po najboljši poti do tega, da so najbolj možno odprti za komike. Ne. Zdaj, moraš se zavedati, da imaš začetnike, a imaš nekoga, ki je bolj izkušen. Moraš biti seveda simpatičen, sprejemljiv, smešen. Nekateri enostavno razrežejo svoj set na tok pa tok delov. Ne. Jaz se nekako trudim, da imam kombinacijo nekega spontanega povezovanja v smislu, poveš to, kar moraš povedati, živijo danes, imamo to pa to, tukaj pa tukaj smo, to se bo dogajalo, dejmo narediti to. Ne. Zavedam se, da jih moram ugreti, da oni morajo sodelovati, da jim moram eno preprosto, na preprost način biti všeč, a ne, da biti smešen, da oni so, kot sem rekel, še najbolj možno odprti za to, da sprejmejo pač to, kar prihaja. Ne. Ker če bi pa po drugi strani hotel sebe izpostaviti, ne, bi zasenčil vse tiste in jim ne bi omogočil, da pridejo v luč. A ne. Kar pa morajo, a ne? Ja, včeraj si lepo postavljal ta piedestal, da so pa lahko vsi stopili na njega in izjemno lepo si publiko povezal, tako da kapo dol, to že dolgo cajta nisi bil toliko lepo, no. Zdaj prija pa do enega kratkega dela še pred koncem. Folku, kar začina, ne, imamo besede beat, setup, punchline, set, kar pač rutina, recimo, ja. A bi kakve slovenske izraze oziroma bi lahko razložil te pojme sam na hitro, se pravi, joke, naren, seta, punchline, kaj bi lahko to bilo po slovensko? Nikoli temu nisem razmišljal, ampak zelo dobra ideja, ne. Mogoče se iz tega jo naredi fora, ne. Joke je šala, ne. Setup, ne moreš reči, da je priprava, ampak je jaz bi rekel mamac. Jaz bi rekel mamac, potem pa udarac. Mamac pa udarac, se pravi setup pa punchline. A je mamac biti lahko vaba? Mamac je vaba, ampak vaba se ne sliši tako primerno. Ne. Mamac se pa točno mogoče ima ring to it, rečejo Angleži. Dober prizvok. Tako da v temu bi mogel tako se usesti pa malo z oštrim nožem, ki zdaj stopim, mi ne gre. Da veste. Daj mi pa še povej, kje te ljudje najdejo, pač Facebook, Instagram, ne vem, kaj se živo uporabljaš. Zdaj, jaz nisem neki največji pristaš tega, pa bom rekel, da je to zelo pomembno, ne. To je ena izmed zelo pomembnih zadev, da si ti viden ljudem, ne. Pak jaz od samega začetka, ne, to delam iz ljubezni do samega tega. Jaz sem se že zdavni po mojem odločil, da se bom celo življenje s tem ukvarjal, ampak niti ne rabim biti znan, slaven,
edina stvar, edina želja, ki sem jo jaz imel, res je, da bi postal dober. A ne? Tukaj imam mogoče malo uspeha, malo razočaranja, ampak to je vse tako, kakor mora biti. Tako da jaz sem na Facebooku čist tako privat napol, a ne? Pa neki postam, sicer imam tudi stran, ne? Oboje se imenuje Dušan Tomič, se pravi, postam gor tudi večere noga materijala, moje nastope, tako da tist, ki me želi spremljati, ne, me lahko vidi v najboljši pa najslabši luči. Še tako v šali povem, I put dog shit na internet, ne. To, kar je o meni na internetu, je slučajno to, kar je folk dal, a ne, nič jaz nisem postil, jaz se nič nisem hotel v najlepši luči prikazati. Zdaj, težko pa jaz za to, ravno zaradi tega svetujem, težko, kaj je tukaj dobro, ne. Tako da mene lahko vidite na kakšnem nastopu v desetki, po Sloveniji bil sem povsod, tako da nastopam enako redno skozi vseh teh 11-12 let, kakor redno nastopam, enkrat, dvakrat, maks trikrat na mesec. Jaz imam drugač redno službo, s tem se pokvarjam za hobi. Super, najlepša hvala, Dule. Živo, nadaljeva z Dušanom Tomičem Duletom in spomnil sva se še nekaj dodatkov. In evo, Dule, kar povej. Ja, glede vica pa šale, ne, to je sicer po mojem mnenju zelo delikatna tema, ne, lahko se reče zelo preprosto, lahko se zelo zakomplicira, ampak evo, s skupnimi močmi sva prišla do najbolj optimalnega odgovora in sicer one-liner, neka šala je lahko v stavčni obliki. Vic je pa zgodba. Zdaj, vic je tudi lahko šala, ne, in ga tudi komik lahko napiše. Sicer zelo težko, ampak vic je najkrajša možna oblika šale ever. Sicer se zelo razlikuje od nastopanja stand-up navadnega nastopa, zaradi tega, ker je vic neka družbeno sprejemljiva oblika šaljenja, ki si lahko tako čist neformalno poveš. A ne? Daj ti povem en vic, pa že veš, kakšno obliko ima vic. Ampak men osebno se zdi neka osnovna razlika med storytelleri pa one-lineri, ne, ki sta dve veji komedije. Je to, da en govori zgodbe in drug govori bolj one-linerje. One-liner pa zdaj težko v slovenščino enostavčne pač tako da to se mi zdi edina in fajn je vedeti, kje si ti. Jaz zase vem, da sem storyteller, ki ima včasih tudi kakšne one-linerje, ker so mi zelo všeč, ampak jaz jih težko najdem in ko jih najdem, se mi zdi, wow, to je pa res dober. Ne, naprimer, mene, to, ta tvoja z anketami ali pa, mislim, imaš veliko in to je super, če veš, da si one-liner, deli na temo, ne, in zgradi. Ampak zdaj, ja, še en nasvet je, ne, fajn je v življenju skozi početi, skozi se učiti tisto, česar še ne obladaš do konca. V nameri, da bi se izboljševal, ne. Se pravi, če si one-liner, a ne, mogoče je fajn, da se malo učiš storytellinga, ne. Storytelling je meni neka osnova za stand-up komedijo in za nastopanje nasploh, ne. One-liner mi je pa prav tako ena posebna vrsta skalpela, ki ga ima lahko nekdo zelo oštrga, nekdo pa malo manj. Evo, tok. Hvala, Dule.